Nuša, jaz sem govoril pa z nekom, ki pravi, da je prvi opazil tvoj talent za televizijo. Veš, kako je bilo? Enkrat sem bil dol v Kočevju, da je mu intervjuju, da je mu radiju. To je bil pa ta na telefonu? Ja. To je bil pa Jože Potrebuješ. Res je, ne? Res je. Čuk, čuki, no. Da ima tiste krokodilčke v očeh. In si nisem mogel pomagati, sem šel še korak dlje. Bilo ti tudi meni potem kaj pomagal, da bi imel jaz kakšno vdajo na popu. A vidiš, da je kakšne krokodilčke, a kaj leze po meni? Ali... Nisi pa povedal, kako si začel ta pogovor. Ti si v bistvu naredil Nušo Lesar, ne? A poveš kako? Lej, Nušo Lesar naredil delo, ker po moje moram biti tudi ful lušno mamičo, ali oziroma, da sem pa spet čist zašel. No, skratka zdaj veste, Jože je naredil Nušo.